v značaju je našega milega slovenskega naroda in vseh njegovih posameznih ubov, da je treba izkušnje britke in prebritke. Brezovke, brezovke. Skratka, dostojno je in pametno, če pozabimo na pretekle dni, če mislimo na nje samo toliko, kolikor nam je treba za nauk in svarilo. Zakaj ni je knjiga bolj dragocene, nego je knjiga lastnega duševnega trpljenja? Pojdite, dragi Hvastja, pojdite in pokličite mi Jermana. Vi ste mož treznega razuma, čistega srca in modre besede. Vas bo ubogal. Hvastja se prikloni in odide.